Živjo, moje ime je Nina in prihajam iz javnega zavoda Triglavski narodni park. Triglavski narodni park pa zelo aktivno sodeluje v projektu Life Natura Viva, biodiverziteta, umetnost življenja. V tem projektu skupaj s partnerji želimo vas ozaveščati o pomenu hranjenja narave in biodiverzitete. In to počnemo na različne načine, z različnimi aktivnostmi, tako kar je tudi današnja in danes vam bom na kratki način oziroma s kratkimi nasveti pokazala, da lahko prispevamo prav vsi, ne glede na to, imamo na voljo samo en vrt na balkonu oziroma vrtiček na balkonu, a je ta naš vrt zelo velik. Ne najprej povem, kakšen sploh je biodiverziteti prijazen vrt. To je vrt, ki zagotavlja življenjski prostor čim večjemu številu rastlin, živali in drugih organizmov. Seveda ste tukaj omejeni, glede na to, kakšen vrt imate, koliko velik vrt imate, ampak s tem vaš prispevek v primeru, da imate samo balkon, ni zanemarljiv in je zelo pomemben. Pa tudi, če imate velik vrt, lahko upoštevate seveda vse nasvete, ki jih boste slišali zdajle oziroma si izberete samo kakšen nasvet, ki se zdi vam v redu in s tem še vedno prispevate k ohranjanju in večanju biodiverzitete. Prvo vprašanje, ki si ga zastavimo tukaj, je, katere rastlinske vrste sploh zasaditi. Na vrtu imajte take rastline, ki imajo različno oblikovane in obarvane cvetove. S tem boste privlačili različne žuželke, zato pa vemo, da so tiste, ki nam zagotavljajo hrano oziroma večino hrane na naših krožnikih. Žuželke so prilagojene različnim oblikam cvetov, tudi privlačijo jih različne barve cvetov. Poleg tega pa smo lahko tukaj pozorni, če govorimo že o opraševalcih, tudi na to, da zasadimo medovite rastline. Kakšne rastline še je fajn, da zasadimo oziroma na kaj moramo biti pozorni, je to, da zasadimo avtohtone rastlinske vrste in se izogibamo tujerodnih rastlinskih vrst, se so te potencialno lahko invazivne. To pa pomeni, da izpodrivajo življenjsko okolje oziroma življenjski prostor avtohtonim rastlinskim vrstam in s tem manjšajo biodiverziteto. Katere tujerodne oziroma katere invazivne tujerodne rastlinske vrste poznamo, kaj z njimi narediti, si lahko preberete na TNP-jevi spletni strani oziroma si lahko pogledate tudi na tako luštno risanko, ki smo jo naredili. Za opraševalce pa tudi za nas je pomembno, da v vsakem letnem času cveti vsaj kakšna izmed rastlinskih vrst. S tem bomo poskrbeli, da bodo imele čebele oziroma drugi opraševalci čim dalj pašo. Naslednja stvar, s katero bomo privlačali več živali, je to, da poustvarimo naravo. Seveda vemo, da brez vode ni življenja in če bomo pripeljali kakšno vodno telo na vrt, bomo naredili sigurno nekaj za to, da bomo privlačali živali. Z napajalniki bomo privlačali ptice, ker se bodo hodile tja noter kopat. Če imamo več prostora na vrtu, lahko postavimo oziroma naredimo kakšno mlako. Pri tem bi pa rada podarila, da ne naseljujemo živali vanjo, ampak počakamo, da pridejo same. Sploh ne naseljujemo rib, ker v tem primeru, recimo, če pride dvoživka, tam odloži mrest, mresta gotov ne bo dolg več tam. Potem zelo veliko lahko naredimo s tem, da postavimo gnezdilnice in druga zavetja za živali, recimo kakšne skladovnice, vejevja in kamenja bodo zavetišče oziroma zatočišče za kakšne majhne sesalce, kot so recimo ježi, pa za dvoživke in druge nevretenčarje. Potem lahko naredimo kakšne krmilnice za ptice, pa zavetišče zatočišče za netopirje. Kako izdelati pa gnezdilnico za čebelo samotarko, so pa tako navodilo pripravili partnerji iz Gorička in ga boste najdeli oziroma ga najdete tudi na YouTube kanalu. Privlačili bomo živali tudi tako, da bomo dopustili nekaj neurejenosti. S
tem pa ne bomo samo privlačili živali, ampak naredili nekaj dobrega tudi za rastline. Recimo, če ne bomo kosili tako pogosto oziroma enega dela travnika ne bomo pokosili, to pomeni, da se bodo rastline lahko same razmnoževale in s tem poskrbeli za to pestrost, obenem pa tudi za zatočišče žuželk, kot so tam noter. Podobno velja za grmovnice, če jih ne obrazujemo pogosto, to pomeni, da imajo rastline, da imajo tam ptice noter zatočišče oziroma tudi kakšno prežo. In zdaj, če povem še nekaj nasvetov, recimo po noči vrta raje ne osvetljujemo, ker s tem nočnim živaljim uničimo ritem oziroma navade, recimo prehranjevanja in tako naprej. Potem ne uporabljamo pesticidov in mineralnih gnojil, s kompostiranjem bomo pa naprimer naredili to, da bomo pripeljali v naš vrt več nevretenčarjev, ti nevretenčarji pa bodo v kompostu poskrbeli, da ga bodo spremenili v rodovitno zemljo. Če bomo redkej kosili travo, ne bomo sam pustili zavetišče za zavetje za žuželke, ampak s tem tudi uporabljali manj vode. In ne nazadnje je zelo pomembno, da na tem vrtu znamo tudi biti, uživati, ga opazovati, kaj se na njem dogaja, recimo, da opazimo, katere rastlinske in živalske vrste so tam in mogoče tudi še kakšno dodati. In zdaj na koncu imam samo še eno vprašanje za vas in sicer, kakšen vrt bo vaš? Za katerega od nasvetov ste se odločili oziroma se boste odločili, da ga boste upeljali v vaš vrt in s tem prispevali k biodiverziteti.